Pred vrati Gregorjev sejem. Telovadnica v podbočju končno energetsko prenovljena. Sezona ocenjevanja Salam. Dobro večer. Prvi pravi znanilec pomladi je poleg zvončkov in trobentic tudi Gregorjev sejem, ki ga tradicionalno v marcu pripravljajo v Novem mestu. Čeprav današnja naravna kulisa nič kaj ne daje vtisa, da se končuje koledarska zima, naj bi največji spomladanski kmetijski sejem, na katerem se bo predstavilo več kot 200 razstavljavcev, na Dolenjsko privabil prek 25 tisoč obiskovalcev. Tudi temperature naj bi se proti koncu tedna čez dan približale 10 stopinjam. Po 22 letih, ko je Gregorjev sejem potekal na Grabnu, bo letos na novi lokaciji in sicer pri nakupovalnem središču Kulandija. Glede na to, da je prostor večji, da imamo več razstavljavcev, da je poleg našega razstavnega prostora tudi trgovski center Kulandije, pričakujemo večji obisk, se te strani zdaj upamo, da nam bo služilo tudi vreme. Če se bo to vse skupaj poklopilo, zna biti rekorden obisk. Osrednja tema letošnjega sejma je avtohtone sorte in pasme Naš ponos. S tem želimo doseči, da se ohrani to, kar je slovenskega. Se pravi, naše avtohtone pasme, naše avtohtone rastline, ki so plod, bi rekel, teh naših avtohtonih semen. Glih to je poudarek, da jih ne cenimo dovolj, da bi želeli to ljudem nekako približati, da bi se zavedali, da to, kar je slovensko, ohranimo tudi za naše zanamce. Ob napovedi prihajajočega Gregorjevega sejma, ki bo potekal med petkom in nedeljo, so kmetijski zadrugi Krka predstavili rezultate poslovnega leta 2017. V tem letu bi predvsem postavil to, da smo zmanjšali zadolženost do bank in do naših dobaviteljev, to nekako je glavni dosežek našega poslovanja in zmanjšali smo izgubo iz poslovanja za približno 34%. To je nekako največji dosežek lanskega leta, ki smo ga dosegli seveda s pomočjo vseh naših zaposlenih. V zadnjem času so prodali kar nekaj zemljišč, ki so bila bodisi zapuščena, bodisi niso prinašala dobička. Je pa zadeva bila tako daleč, da ni možno v tako kratkem času doseči nekih pozitivnih rezultatov. Zastavili smo načrte in cilje v pravo smer, po tej smeri gremo in do zdaj nam vsi kazalniki kažejo, da bo naš načrt poslovnega in finančnega prestrukturiranja uspel. Glede na napovedi bo leto 2018 zanje prelomno, saj bodo prvič po mnogih letih ustvarili pozitiven izid iz poslovanja. Od tega leta pričakujemo predvsem izboljšanje likvidnosti, ki je trenutno največji problem KZ Krka. Zaradi našega slabega poslovanja v preteklosti nekako nam zmanjkuje tekočih likvidnostnih sredstev, delno nam pada tudi promet. Med julijem in septembrom 2018 bodo zaprli vse stare zapadle obveznosti najpomembnejšim dobaviteljem in s tem dosegli plačilno likvidnost. Paradni konj kmetijske zadruge Krka v prihodnjih letih pa naj bi postal Agroservis. Izteka se tretji mandat, odkar deluje samostojna občina Mokronog Trebevno. V tem času so v občini na javnih vodovodih zamenjali vse salonitne cevi, kar znaša več kot 13 kilometrov, in zgradili dobre 4 kilometre novega cevovoda. Ta čas gradijo javni vodovod Čilpah. Gre za 1,4 kilometra dolg glavni vodovod. To je od vasi Vrh pri Mokronogu preko Bitovske gore do vasi Čilpah. Poleg tega območja bodo letos do ustrezne pitne vode prišli tudi na območju Jelševca, dodaja. Vodovod od vrtine Trebelno do vaškega rezervoarja je bil sicer zgrajen že pred leti. Vendar ljudje niso se strinjali, se ne bi priklopili. Posledica parih suš je pa le nekako jih prepričala, da je smiselno, da gredo na javni vodovod. In jaz sem vesel, da to nam ratuje in da se ljudje odločajo, da se res priklapljajo javni vodovod, katerega upravljavci javno podjetje Komunala Trebne. Na zadnji redni seji so občinski svetniki, prebivalce Jelševce in Cikave oprostili plačila komunalnega prispevka, saj že imajo zgrajene hišne priključke. Na Jelševcu je zaenkrat poln interes. Sprva smo mislili, da bo to le peščica ljudi, zdaj pa vsi. Vsi, ki zdaj koristijo ta vaški vodovod in še več tisti, ki nimajo nič, se hočejo preklopiti.
Sicer pa na občini projektirajo tudi javni vodovod Češnjice, kjer sta zdaj dva vaška vodovoda. Moram reči, da v ljudeh to prepričanje, da se je potrebno ali pa da je boljše, da se priključijo na javni vodovod, mora dozoreti. V občini je sicer 18 vaških vodovodov, od tega jih je 15 manj kot 50 populacijskimi enotami. Osnovna šola Podbočje bo letos deležna celovite energetske sanacije. Že lani, pred koncem šolskega leta, pa so se lotili obnove telovadnice. Dokončana bi morala biti že septembra, torej z novim šolskim letom, a se v njej pouk telovadbe odvija komaj od sredine letošnjega februarja. Prek javnega razpisa je bil izbran izvajalec Asprimus iz Cirknice z dogovorom, da najprej obnovi telovadnico, nato pa še celotno šolo. Energetska sanacija telovadnice je vredna 280 000 evrov in je šele v teh dneh v celoti zaključena. Kaj te težave so z izvajalcem, ki je v tako finančnih kot organizacijskih težavah. Je pa res tudi to, da kljub temu, da želijo nekateri prebivalci, da bi zamenjali izvajalca, to pač ni tako enostavno izvedljivo, ker gre za javni razpis. Vsekakor pa smo se odločili, da drugo fazo ne bo izvajal ta izvajalec, ampak bomo iskali novega. Podjetje iz Cirknice je vmes zamenjalo lastništvo, kar sicer ne bi smelo vplivati na poslovno obnašanje. Ker pa se je to zgodilo, je krška občina prekinila pogodbo za drugo fazo obnove. Ta zajema celotno šolsko poslopje z vrtcem vred in je ocenjena na dober 1 milijon evrov. Nov izvajalec naj bi bil znan še ta mesec, obljubljajo na občini. V tem času marsikje po Sloveniji potekajo lokalne salamijade, najboljši salamari pa se bodo udeležili finala slovenskih salamijad. Tradicionalno ocenjevanje salam, na katerega vzorce salam prinesejo iz Temeniške in Mirenske doline, pa tudi iz Šentjerneja, Škocjana, Šmarjeških Toplic in drugod, so že 18. leto zapored pripravili tudi v trebanski gostilni Meglič. Komisija je ocenila 36 vzorcev, organizatorji pa opažajo, da se kakovost salam iz leta v leto izboljšuje. Leto so pa res, kdor se je potrudil, da je zelo zgodaj naredil že, so zdaj že zrele in komisija res ni imela lahkega dela, tako da je med prvimi desetimi je minimalna razlika. Glede na rezultate, najboljše salame delajo v sevniški občini, saj so prva tri mesta šla v Sevnico in Boštanj. Prvi dve mesti pa sta si razdelila brata Tomaž in Damjan Habinc, ki želita nadaljevati tradicijo sevniške salame. Trend trenutno teh salam je tako, da se to vse napol zrelo. Sevniška salama je zrela salama, ne? To je izdelek trajni, to ni poltrajni izdelek. Najboljša salamarka je postala Sonja Udovč iz Škocjana, ki je na ocenjevanju sodelovala prvič, nam pa je zaupala svoj recept. Glavno mora biti dobro meso, ne? Sveže, pa začimbe pol prave. Komisija sicer vzorce ocenjuje po več kriterijih. Je zunani izgled, potem je von, struktura, največ točk ima okus in tudi slučajno, če imajo dve salame ali pa tri, da imajo isto število točk, se potem pogleda nazaj, kjer je imela več na okusu. Namen dogodka je poleg druženja tudi širjenje kulture izdelovanja domačih salam. Noben ne skriva recept ali pa izkušenj. Si izmenjujejo izkušnje, deli z drugimi, ne? Ker vsi si želimo dobro salamo, ne? Tudi če je v zjedanci za pojest ali pa, ki pride v obiski, da narežeš, dejansko dajo na svete, tudi manj izkušenem. Dogodek podpirajo tudi župani občin Trebnje, Mirna, Mokronog, Trebevno in Šentrupert. Podpiramo pravzaprav vse takšne in podobne prireditve, kjer se promovirajo in podpirajo izdelki in pridelki podeželja, salame, klobase in podobni pač izdelki iz podeželja, iz mesa so tisto, kar je tudi zanimiv tržni produkt. Dogodek vsako leto popestrijo s kulturno-zabavnim programom. Zabavni skušajo biti vsako leto tudi snovalci Eme, slovenskega izbora za pesem Evrovizije. Letošnja je potekala pred dobrim tednom, ki je imela tudi novomeški pridih. Skupina Indigo se je s pesmijo Vesna uvrstila v veliki finale in s tem vnovič dokazala, kako raznovrstna in močna je novomeška glasbena scena.
Čeprav so mnogi šele na EMI prvič slišali za skupino Indigo, pa je njihova glasbena pot že precej bolj dolga. Pred leti so izdali tudi svoj prvi album. Mi smo skupaj že od leta 2011, tam nekje se je skupina formirala. Takrat smo začeli snemati s Petrom Benkotom, pa li čez dve leti izdali album z naslovom Drugačna. Zdaj smo pa v bistvu eni manjši zasedbi, iz osnovne zasedbe smo ostali trije. Na violini se mi je pridružila še Nina Pečar. Gre za zasedbo, ki je bolj vajena manjših butičnih nastopov, zato je bila Ema za njih svoj vrsten izziv. Že to, da stojiš tam gore v eni opravi, ti jo naštima eni profesionalci, ti da eno energijo, eno moč, se počutiš tako malo zanimiv občutek. Je pa, ja, kot sem rekel, kar stresno. Zgodba pesmi Vesna, ki pooseblja pogansko simbolico šmarnic, na najboljši način predstavlja to, kar Indigo pravzaprav je. Vesna ne govori samo o prebujenju narave, se pravi pomladi, ampak o prebujenju pri posamezniku. Zdaj, celotna filozofija Indigo otrok sloni na tem, da lahko nekak vsak posameznik spremeni svet na boljše. Z nastopom v velikem finalu so vsi člani zadovoljni, saj so po njihovem mnenju odpeli korektno. Anja Pavlin sicer pravi, da najverjetneje na EMI ne bodo več nastopili, a hkrati opozarja, da se zarečenega kruha največ poje in pušča vse možnosti odprte. Od glasbe pa še k športu. V Novem mestu se jeseni obeta nov tekaški praznik. V dolenjski prestolnici bo prvič potekal novomeški polmaraton, na katerem pričakujejo med 1000 in 1500 udeležencev. Na dvodnevni prireditvi bodo tekači in tekačice tekli na dobrih 21 oziroma 8,8 km, pripravljajo pa tudi otroški tek in pohod. Tek je dolgoletna želja zadnjega novomeškega olimpionika, tekača Primoža Kobeta. No, to je dolgoročni projekt, vendar hoteli smo že pred v prvem letu se pokazati v dobri luči, štartati ambiciozno. Namreč naš namen je, da bi v bistvu novomeški polmaraton postal eden ključnih ali pa največjih polmaratonov v Sloveniji. Poznamo tekaške prireditve, ki so velika identiteta in prepoznavni simboli mest po svetu v Sloveniji. Zato smo se odločili, da tudi sami pristopimo v eno večjo tekaško prireditev. Vemo, da jugovzhodna Slovenija take prireditve nima. V duhu štukljevega leta, ki se odvija v Novem mestu, bo tekaški praznik prava sinergija športa in turizma. Novo mesto postaja športna prestolnica Slovenije v smislu tudi olimpijskih ambicij, ki jih imamo, se pravi olimpijski center v Češči vasi, ki bo ob koncu leta v bistvu že imel zelo lepo podobo in dejansko bodo tudi tekači praktično tekli mimo velodroma. Kobe je že začel novačiti številne najboljše slovenske tekače, da se 30. septembra udeležijo novomeškega polmaratona. Častni pokrovitelj dogodka je tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Pripravili smo nagrade in pa vabila za najboljše tekače, slovenske tekače. Slovenske povabili bomo tudi tekače iz tujine, namreč štartali bomo s promocijo na mednarodnih rekreativnih prireditvah. Trasa proge je sicer ravninska s tremi lažjimi vzponi. Razen 500 metrov dolgega utrjenega makadamskega odseka pa v celoti poteka po trdi asfaltni podlagi.